In dobrodošli v mojem novem videu, z vami sem Domen Kulman in danes bom naredil video spotlight, oziroma bom naredil spotlight kanalov 35. del in gremo kar na ocenjevanje vaših kanalov. Prvi kanal se imenuje Black Pro. To ga mogo pa poiskati vse kanal uporabi. Samo da ga najdem, nekje sem naročen na njega. Evo ga, kakor vidite, tole je njegov kanal. Ima 4 naročnike, profilno pa banner, nista mi glih vredo, profilno si zrihti pa banner tudi. Nek bus idej boljši noter v profilno, pa neko lepšo zadje, pa bus si malo bolj dodelaj oziroma zrihti. V banner si pa daj tudi neko lepo zadje, pač oboje imej isto, profilno zadje isto, pa profilno v bannerju isto. Pač v bannerju zadje isto imej. Pa noter napiše Black Pro, pa kakšno svoje socialno mrežje noter dodaj, ker bo res dobro izpadlo, pa lepo bo izgledalo. To si prosim še zrihte, pa mogoče kakšnega človeka si dodaj še noto banner, pa bo ful lepo zrihtano. Kakor vidim v opisu si napisal, dejte se please naročiti, pa like in komentirajte. Dej še kaj več dopiši, naprimer socialno mrežje. Potem, ko bo še kaj snemo, specifikacije računalnika, sicer to ni potrebno. Pa tisto, ko moji eni naročniki napisano, dokuk naročniku pridejo vsak teden, mesec, letno, naprimer, da imajo napisano. Naprimer, 1000 naročnikov, 31.1.2020, naprimer. Pač, da, naprimer, pač to sem primer povedal, pa da imajo potem napisano. Dokuk naročnikov pridejo vsak mesec, teden, poleg. Sam to ni glih treba ti pisati. Moče kaj drugega dopiši. Še. Kakor vin v, na videih sploh nimaš thumbnaile, to si še prosim tudi dodelaj, če ne znaš delati jih, delati thumbnailov. Si sposodi aplikacijo Thumbnail Maker iz trgovine Playa, si lahko dol posnameš še tudi prek tistega delom thumbnaile in res. Odlični thumbnaili so in dobro uspejo mi. Pol ima še pa eno aplikacijo na računalniku, imenuje se pa Pixlr, preko tizga pa si lahko tudi res vredi thumbnail zrihtaš. Pa si kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred 21 urami in to včeraj bilo za 5-6 sekund. Zvok je v redu, kvaliteta videa v redu. Mogoče bi lahko kaj govoril, če pa ne, se ti ne da govoriti, pa tudi ni treba glih. Kakor vidim si nov na YouTubeu, tak da vidim, da boš, če boš imel res vredi kanal, boš mogoče uspel na kanalu. Upam, da priješ do čim več naročnikov, ker vidim, da si res nov in upam, da ti bo uspelo, lej, lepo, lepo, še kar tako lepo naprej. Lej. Kar delaj s kanalom, pa boš med res velikimi youtuberji. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Niko Plays. Kakor vidite, to je njegov kanal, ima 2 jurija 43 naročnikov. Mali banner, profil nam je tudi všeč, to te moram pohvaliti, oboje mi je ful lepo. Potem na video posnetkih delaš tudi ful lepe thumbnaile, to te tudi moram pohvaliti. Pa si kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred 4 dnevi za 5-6 sekund. Kvaliteta je v redu v videu, dobro se te sliši. Potem zvok je tudi lepo v ozadju videa. Potem seznam imaš to, kanal, skupnost imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, ko boš kaj snemal svoje socialno, imaš lepo napisano. Potem, s čim snemaš, imaš lepo napisano, mogoče bi si še lahko dopisal še več, ko boš kaj snemal, pa specifikacije računalnika, sicer to ni potrebno, ampak vseeno, če želiš. Pa tisto, ko imajo eni, ko sem že pri prejšnjem povedal, tisto, ko imajo naročnike gore napisane, oziroma, koliko subscriberov pride vsak mesec, teden, letno. Pa imajo poleg datum napisan. Naprimer, si, to si lahko še dopišeš. Če pa,
Če pa nočeš, pa ti tudi ni treba, lej, te nasilim. Samo drugače imaš pa lepo vizitko zrihtano, porejeno. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Vibi. Vibi. Vse kanal uporabi. Samo da te najdem. Evo ga, kakor vidite, to je pa njegov kanal, ima 45 naročnikov, profil nam je všeč, banner. Tudi kar uvredo, mogoče bi v zadju lahko imel kar rdečo barvo, čez tato zeleno, pa tato je gore, ko imaš v zadjih. Bi lahko imel čez rdečo, pa tato punco imaš lepo not zrihtano v bannerju, pa naslov mi je tudi všeč, tako da bi si mogoče še rdečo dal v zadje, da bi bilo full vredi, bi izpadlo. Sam povem ti. Kakor vidim na videoposnetkih, sploh nimaš thumbnailov, to si prosim začni rihtat. Če ne znaš delati, si thumbnail maker, sposodi iz trgovine Playa, ful dobra aplikacija je, dela res dobre thumbnaile, tako da si prosim, naredi prek tistega thumbnail, pa tudi kak tutorial poglej, pa boš znal delati res vredi thumbnaile. Pa imaš še eno aplikacijo, imenuje se pa Pixlr, pa je preko kompa, pa prek tistega si pa lahko tudi ful dobre thumbnaile delaš, tako da ja. Pa si kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred 2 dnevoma za 5-6 sekund. Kvaliteta vredi, zvok je tudi lepo zadaj. Vidim, da je to neka montaža, ko si jo dal pred 2 dnevoma gor. Seznam imaš to, kanal imaš to, vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal, svoje socialno imaš napisano, celo pravila. Svoj cel setup pa programi za snemanje. Wow, lepo imaš napisano. To te pa moram pohvaliti, res. Vizitko imaš pa good, odlično napisano. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Not Allen. Kakor vidite, to je njegov kanal, trenutno ima v živo. Ima 354 naročnikov, banner mi je všeč. Profilna, tak, mogoče bi lahko imel N pa A noter, v profilni napisano N, A pa isto zadje, kot imaš v bannerju. Lepo bi izpadlo, sam povem ti. Potem socialno imaš lepo not napisano, na videoposnetkih nekaterih imaš thumbnail, na nekaterih nimaš, na druge si še prosim dopiši. Pa si poglejmo rajši tale tvoj stream, da vidim, kak streamaš. Dobro se te sliši, kvaliteta tudi vredi v videu, to te moram pohvaliti. Potem seznam imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal. Svoje socialno imaš napisano, mogoče bi si še lahko kaj več dopisal, na primer, tisto, ko ima eni naročniki. Jaz sicer tega nimam, mogoče si jim pa še dopisal, ko ima napisano 1000, 2000, 3000, 4000, to so primeri. Pa imajo poleg datume napisane, kjer dan so prišli do tuk naročnikov, na primer. To bi si še lahko dopisal, drugače glih ni potrebno, ampak če želiš, lej po želji. Ali pa specifikacije računalnika si še mogoče dopiši, sicer pa tudi to ni glih potrebno, jaz tega še nimam, ampak mogoče si jim dopisal, sicer pa ni glih potrebno, lej. Pa vidim, da imaš vredi. Ok, kanal mi res vredi. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Aljoša. Kjer je Aljoša, jaz tu najdem vse, kanal uporabi. Kakor vidite, to je njegov kanal, ima 107 naročnikov, profil nam je tak, vendar tudi tak, to si mogoče še bolj zrihti. Profilno bi si lahko dal črko A noter, pa neko ful lepo ozadje, pa tudi nekako lepo preurejeno. V banner si pa daj noter Aljoša, ime pa neka socialna noter dopisana. Pod socialno svoje si še mogoče v banner not dopiši in boš imel lepo napisano. Res, pač, če si to zrihtaš, pa neko ful vredi ozadje si dal banner in profilno. Nekaj, kar res dobesedno izpada. Pa te bo mogoče več ljudi začelo pol gledati. Kakor vidim na videih oziroma live streamih in videih sploh nimaš thumbnailov, to si še prosim dodelaj.
Prej na začetku videa sem že povedal, s čim to si lahko delaš, tako da si za nazaj poglej, pa boš videl, pa si kar poglejmo tole live stream, ki si ga posnel pred enim mesecem za 5-6 sekund. Ok, zvok se sliši, kvaliteta je tak tak. Pač no, kvaliteta je v redu. S tebe se ful slabo sliši, mogoče bi lahko imel mikrofon boljši, pa bolj na glas, da bi se te res vredi slišalo. Potem se z nami imaš to kanal, imaš to vizitko, imaš pa tudi lepo napisano, da si igralni kanal, mogoče bi še kaj več dopisal socialno mrežo, pa če bo še kaj več snemal, bi si lahko dopisal pa specifikacije računalnika, drugače to ni glih potrebno. Pa tisto, ko imajo eni youtuberi, sem to malo bolj redko jih, ko imajo napisane naročnike, pa katerega datuma so prišli do tukaj naročnika, sicer res še tega nimam, sem pa mogoče dopisal, drugače imaš pa vredi kanal. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Kobe 10. Kakor vidite, to je njegov kanal. Ima 188 naročnikov, profil nam je všeč, banner tudi kar vredi. Mogoče bi lahko imel isto rdečo zadje tudi v bannerju. Pol na videih imaš tudi lepe thumbnaile, to te moram pohvaliti. Kakor vi na videih delaš tudi lepe thumbnaile, to te moram pohvaliti. Pa si kar poglejmo tale. Oziroma livestreamih. Na livestreamih delaš, pa si kar poglejmo tale video za 5 sekund oziroma livestream. Dobro se te sliši, lepa kvaliteta je v videu, to te moram pohvaliti. Potem se z nami imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal, svoje socialne omrežja, pa mogoče bi si lahko še kaj dopisal, kaj več, če boš še kaj več snemal, pa specifikacije računalnika, sicer to ni glih potrebno, ampak če želi, si lahko dopišeš. Ali pa, ko imajo eni youtuberi poleg naročnike napisane pa datume, katerega meseca, dneva so prišli do tukaj naročnikov. Naprimer, to bi si še lahko dopisal, sicer pa to glih ni potrebno, jaz to tega še nimam, ampak glih ni potrebno, lahko si še pa kaj dopišeš poleg. Drugače imaš pa vredi kanal, to te pa moram pohvaliti. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Mac YouTube. Kakor vidite, to je njegov kanal, ima 65 naročnikov. Profilna pa banner sta mi tak tak. V profilni bi lahko imel noter črko, ima pa neko ful lepo ozadje. Naprimer eno ozadje, ko bi res dobro izpadlo, pa ima tudi nekako bolj lepo preoblikovan pa to. Bi lahko imel bannerjo, pa bi lahko imel noter napisano Mac YouTube. Pa kakšno lepšo ozadje, pa kakšna socialna mreža bi se lahko not dopisal, pa bi ful lepo izpadlo. Kako, pa neko ful lepše ozadje, neko drugo. V profilni in bannerju, da bi bilo boje usklajeno. Pa če oba dva ista ozadja. Kakor vidim v opisu, imaš napisano, da si metek, pa da se naj joinajo v tvoj klan, pa kje te najdejo, vidim, da te naj najdejo na Discordu, lahko bi še kaj več dopisal. Še več svojih socialnih omrežjih, če jih imaš, če jih nimaš, ni potrebno. Drugače si še pa kaj več dopiši, če boš še kaj snemal. Pa socialna, še kaj več, to sem že itak prej povedal, pa specifikacije računalnika, to glih ni potrebno, če želiš, lahko dopišeš. Pa mogoče še tisto, ko imajo eni naročniki poleg, imajo napisano 100, 200, 300, pa imajo poleg napisano, kjerega dneva oziroma datuma so prišli do tukaj naročnikov. Naprimer, to si še poleg dopiši. Drugač imaš pa vredo, sicer pa ni glih pomembno. Mogoče si še kaj dopiši, drugač imaš pa vredi. Kakor vidim na videih, tudi nimaš ti thumbnailov, to si še prosim, dodelaj pa zrihtaj. Pa si kar poglejmo tale video, ki si ga posnel pred 2 tednoma za 5 sekund. Kvaliteta vredi. Sliši se dober zvok, vidim, da je to neka montaža. Če pa res ne znaš delati thumbnailov, si pa poglej na začetek videa. Jo, to.
Sicer obstaja aplikacija za delanje thumbnail maker preko fona, preko kompa pa Pixlr, pač ful dobra aplikacija, sta pa ful vredi, lahko si zrihtaš thumbnail. To ti edino priporočam, če pa ne znaš delati, si pa tutorial poglej, pa boš videl. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Shadow Slow Geek. Kakor vidite, to je njegov kanal, ima 515 naročnikov, profil nam je všeč, banner imaš tudi lep. Mogoče bi lahko imel profilni isto črno zadaj, kot imaš v bannerju. Tega človeka noter. Bi lahko imel tudi isto zadaj tudi v profilni črno. To ti edino priporočam, da si zrihtaš. Kakor vidim na videoposnetkih, sploh nimaš thumbnailov, to si še prosim dodelaj, na nekaterih imaš, to te moram pohvaliti, na druge si še prosim dodaj. Pa si kar poglejmo tale video za 5 sekund, ki si ga posnel pred 2 dnevoma za... Ok, kvaliteta je v redu. Vidim, da je montaža, zvok se tu dobro sliši. To te moram pohvaliti, potem... Seznam imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal, svoje socialno mrežo imaš lepo napisano, pa... Paketi naj donirajo, imaš lepo napisano, mogoče bi si lahko še kaj več dopisal, na primer, ko imajo eni youtuberji, eni ja, eni ne, imajo napisano naročnike, do koliko naročnikov so prišli, na primer teden, mesec, letno, na primer pa imajo poleg napisano datum, katerega dneva so prišli do toliko naročnikov, mogoče si še to poleg dopiši, drugače pa ni glih potrebno. Pa še dopiši si poleg specifikacije računalnika, drugače to tudi ni potrebno, ampak če želiš pa lahko. Eni imajo to, jaz še sicer nimam to napisano, sem pa mogoče dopisal, sicer pa računalnika jaz kaj veliko ne uporabljam, tako da, ja. Drugače si še pa to poleg dopiši, če želiš, drugače te pa ne silim. Imaš pa vredni kanal. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Nani1 oziroma Nan1. Vse kanal uporabi. Kakor vidite, to je njegov kanal, ima 160 naročnikov, profil nam je tak tak banner, tu tak tako banner, bi se lahko dal notri Nan1 napis, pa kakšna socialna mreža, poleg not dopisov v profilno, pa črko N, na primer. A pa N1. Pa neko ful lepo ozadje tudi, pa... Pa na primer, bi si N pa ena... N1 bi si lahko... Pač profilno bi si lahko bolj preuredil, pa bi si dal N1 noter, pa mogoče tetega človeka ozadje. V banner pa Nan1, pa kakšno socialno mrežo not dopisano. Pač ful lepo bi izpadlo. Kakor vi na videih, tudi ti nimaš thumbnailov, če ne znaš delati si... Poglej tutorial Thumbnail Maker, pa boš videl, kako to delati. To je preko fona. Preko kompa imaš pa Pixlr, pa si tudi poglej tutorial na YouTubu. Zagotovo veliko kaže, pa si poglej. Pa si kar poglejmo tale video, ki si ga posnel pred 4 dnevi za 5-6 sekund. Kvaliteta v redu, zvok od igre se lepo sliši. Potem seznam imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa napisano samo hi, lahko bi še kaj več dopisal, na primer socialno omrežje, tako kot sem ti že povedal. Pa če boš še kaj snemal, bi si lahko še kaj dopisal, pa specifikacije računalnika, sicer to ni glih potrebno, pa do koliko naročnikov prideš vsak teden, mesec, letno, pa poleg imaš datum napisan, to bi si še lahko mogoče dopisal, na primer, primer ti bom povedal, 1000, dvopičje, 13.1.2020, na primer, bi si lahko dopisal. Pač pa imaš potem to tako lestvico dol. Lahko si še to dopišeš, drugače pa ni glih potrebno. Jaz še tega nimam dopisano, drugače imaš pa vredi.
Vizitko si mogoče malo več še dopiši, pa če boš še kaj snemal, si še dopiši. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Altinzela. Njega bom malo bolj teže najdel, zato bom za 5-6 sekund prekinil, pa se vrnem čez eno par sekund nazaj. Evo ga, kakor vidite, to je pa njegov kanal, ima 175 naročnikov, profil nam je všeč, banner imaš tudi lepo zrihtan, pa logotip mi je tudi lep, v bannerju, a imaš lepo zrihtano, socialno, imaš tudi lepo not napisano. Pa tega človečka ob strani imaš tudi lepo zrihtano, to te moram pohvaliti, potem na videoposnetkih delaš lepe thumbnaile, to te tudi moram pohvaliti, pa se kar poglejmo tale video, ki si ga posnel pred 6 dnevi za 5-6 sekund. Kvaliteta vredi, dobro se te sliši. Zvok igre se tu dobro sliši. Potem seznam imaš to. Kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal. Svoje socialne mreže imaš lepo dopisana. Mogoče bi si lahko še dopisal specifikacije računalnika, to glih ni potrebno. Lahko bi si še kaj dopisal, pač to dopisal noter. Ali pa tisto, ko imajo eni naročniki napisano noter 100 naročnikov, pa poleg datum, pač, da so tisti dan dobili tukaj naročnikov, to bi si lahko še not dopisal. Drugače pa ni potrebno, če želiš, si lahko dopišeš, če ne želiš, pa tudi ti ni treba. Drugače imaš pa vredi kanal. No in gremo kar na naslednji kanal in tudi zadnji kanal, ki se imenuje Aidineros. Aidineros, kakor vidite, to je njegov kanal. Ima 455 naročnikov, banner mi je všeč, profil nam tudi kar vredi. Mogoče bi si dal v profilno ozadje tudi tisto, kot imaš v banerju, malo črne pa malo rdeče, lepše bi izpadlo. Potem na videih delaš tudi ful lepe thumbnaile, pa si kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred 2 dnevoma za 5-6 sekund. Ko si naredil nekaj za Minecraft. Dobro se te sliši, kvaliteta tudi v redu, to te moram pohvaliti. Poleg glasba se tudi kar dobro sliši. Seznam imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal, svoje socialne mreže. Mogoče bi si lahko še dopisal specifikacije računalnika, drugače to glih ni potrebno. Ali pa si še prosim, noter mogoče dopiši tisto, ko imajo eni naročnike napisano, pa poleg imajo napisano datum, kdaj so prišli do tukaj naročnikov, naprimer 1.14.5.2019, naprimer. Mogoče bi si lahko še to dopisal, pa bi si napisal lestvico, pa poleg datum, do koliko naročnikov so prišli takrat. Drugače imaš pa vredi napisano, mogoče bi si še kaj več dopisal, če boš še kaj snemal. No ja, preden pa končam s tem videom, bi se pa rad zahvalil še vsem sponzorjem. Zahvaljujem se sponzorju Tropex, da vam je omogočil ogled tega videa. V opisu bo tudi njegov Instagram, tako da, ja. In to je bilo tudi za danes vse. Če se uživali v tem videu, ga lajkajte, subscribite nam in mi pišite pod komentarje in svidenja.